Nahajamo se v prostorih galerije Foton, ki je razstavlja fotograf Janez Koruši, ljubljanski fotograf, ki je tu ob meni. Pogovarjala se bo o njegovem delu, o njegovih izkušnjah. Torej, pogovor je nastaja na pobudo direktorja galerije Foton, Dejana Sluge, in sicer v luči prizadevanj, da bi končno izdali monografijo, fotomonografijo Janeza Korušina, ki sem jo pripravil, ki sva pripravljala skupaj od leta 12 naprej, se pravi, zdaj že skoraj 10. leto teče. Ampak vendarle se kažejo neki znaki, da bi mogoče vendarle pridobili so založnika in izdali končno monografijo. Jaz sem Lampič Primož, umetnostni zgodovinar, ki bom vodil ta pogovor, oziroma ga poskušal moderirati. Torej, po mojih zapiskih, Janez, so mi začele 2012, enega novembrskega večera. Ja. Takrat sem bil jaz prvič pri tebi, dogovarjal so se že malo prej, jaz sem bil takrat prvič pri tebi in sva začela izbirati. In poglej, vmes si bil malo ti bolan, malo jaz bolan in čas pa teče. Na začetku bi začel na začetku, torej tvoj prvi mentor oziroma nekako učitelj fotografije je bil gospod Kamnik še izraven, on te je naučil osnov tehnike, ampak seveda to ni dovolj niti za tehnični vidik, niti za konceptualni vidik teh tvojih fotografij, ki seveda jih ni mogoče primerjati s temi tvojimi prvimi začetnimi fotografijami. Povej, kdo vse so bili tvoji učitelji, kdo vse so bili tvoji sodelavci oziroma svetovalci, kdo vse te je naučil in po kemijski plati, in po tehnični plati, in po konceptualni plati, kdo vse ti je pomagal, povedal, vplival na te. No, jaz sem Janez Korušin, po poklicu kemijski tehnik. Bil sem dirigiran po vojni, to se pravi po vojni, no, 51. leta, v železarno Ravne. Tam sem delal v kemijskem laboratoriju, te tekoče analize smo delali, to je pa železarna, tam se analizira od oglika do vseh mogočih, še žepla, fosfora do vseh mogočih elementov. Velik laboratorij, okoli 30 ljudi. No in tam je bil tudi fizikalni laboratorij, kateri imel temnico. Ne. Oni so fotografirali tiste obruse in so zato morali imeti temnico za te fizikalne meritve, kak se dela. Bil je pa tudi v laboratoriju pa starejši laborant, ki se je ukvarjal, ker ima silno veselje s fotografijo. In so zmeni nekaj pacala, seveda, kemikalije smo imeli na razpolago, to ni bil problem. Edin problem je bil, so bile materijale. Takrat je bil zelo slab materijal, lepki materijal je bil zelo slab. Mogoče vsak tretji list je imel neke madeže noter. Vsaj tisto, kar smo mi dubali. No, on me je kot enega mladega fanta, jaz sem bil takrat 16-17 let star, sem začel 16 let star, mi je nekako, nekakoga me je veselje bil do mene, ne? Bil sem zelo prijazen, čeprav sem po tehnik imel malo oblasti nad laboranti, ne? Ki so bili priučenimi laboranti. To je bil ta Franc Kamnik. Ja, to je bil Franc Kamnik. On me je pač naučil malo fotografirati. Kupil sem si, s prvo plačo sem si kupil en aparat na meh. En zelo star aparat je bil z malo svetlobno jakostjo. No in jaz sem kupil tam en film, in sem pač
smo se fotografirali malo v laboratoriju, malo smo se pa te tehniki, ki smo bili tam, ki je hodil po hribah okoli, ali karkoli, ne, tam smo se malo posneli in smo te fotografije delali. No, 54. leta, 1954, se je pa že organiziral v fotoklub Ravne na Koroškem. Uh-huh. No, in tam sem sodeloval, imeli smo temnico v gimnaziji, v kletnih prostorih, in tam smo potem delali razglednice, te navadne fotografije. Uh-huh. Torej niste še pošiljali na natečaje editorske fotografije? Ne, to se pravi... Bil je pa en fotograf, bil je en profesor telovadbe, pisal se je Dolinšek, pa je imel pa Rolleiflexa, pa Leico, ne, na tiste čase, je bilo to, ker je imel še spred vojne, on je pa lahko v tovarni fotografiral, aha. A drug pa nismo. Niste smeli? Ne. Vsaj tako ni bilo dovolj, ne bi kar hodil po fotografiji. To je bila vojaška proizvodna? Ja, sigurno. Ne, ja, je. Ne. Ampak takrat je ta mafija, torej farma je bila ta, ne, da se tam smije slikati. Ne. Ja. Ja, tako da bi pa sam šel do uprave, pa ja, prosil. Ja, toh nisem bil sposoben. Ni, ne. Nisi... V laboratoriju smo se fotografirali, omejeno, ne, pa ja, da bi hodil po tam pri pečeh, ali kar elektropečeh, pri Martinovkar. Tam pa nisi smel. No, potem si pa prišel v Ljubljano. Potem sem šel vojakem, služil ta vojaški rok, 18 mesecev kot tehnik. Sem prišel v... Nazaj nisem šel, mislil sem, da bi študiral malo naprej. Ne? Uh-huh. Saj prvo stopno sem mislil, da bi naredil. Ne? Ampak sem že nekako prepozen. Pa manjkali so mi, meni so manjkale ta leta. Ne? Ker sem 16 letem končal šolo, ne? Uh-huh. Ne? Ker je bil takrat, prva reforma je takrat bila, po vojni. Ja, ja. Ne? Uh-huh. Ne? Se pravi, skrajšana srednja šola. Skrajšana srednja šola. Ja, ja. In gimnazija takrat. Uh-huh. No, potem sem pa tu v šoli, je bil pa tudi, so bili pa tudi fotografski tečaji v tehnični šoli, vodil jih je pa Branc, Janko Branc. Janko Branc. Janko Branc. A, tako. Je vodil te tečaje. No in moj kolega Ladislav Furlan se je odločil, da bo pri njem v laboratoriju razvijal razne mikrofilme. Pa, takrat se je to vse fotografiralo na mikrofilme, pa potem na papir. Ne. Prefotografirali se na mikrofilme pa na papir. To je šlo za tehnično fotografijo. Ja, to je šel moj prijatelj Vladimir Furlan. Jaz sem šel pa z dekretom v Ravne. Ne? Takrat. A ja, ja, ja. Sta bila vrstnika to že na srednji šoli. Furlan je bil v fotografskem laboratoriju pri profesor Janko Brancu. Hmm. To je bilo pa na bivši, to je pa zdaj na sedanji arhitekturi, takrat je pa bivša druga deška osnovna šola na Grablu, začetka, ne, to je dolga leta. No, in ta Lado Furlanov, takrat je obstojal že fotoklub Ljubljana. In Lado je rekel, poj z mano, jaz sem v fotoklubu Ljubljana in boš še ti tam, ne? Se pravi, on se je že ukvarjal poklično s fotografijo. On se je že prej, ja, bil v fotoklubu Ljubljana. Tako. To je bil pa, smo imeli svoje atelije na Levstikovi cesti ali pot, ne, kako se reče tam. To je bil za bivšo vojno bolnico ali mladiko. Ali pa deško srednjo šolo. Tle na Vrtači, ne? Ja. Ja. Ne na Vrtači. Ne na Vrtači. Na Mladiki. Ja, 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 no, tako, ja. Na Mladiki. Tam zadnji je bil atelje, katerega je, meni se zdi, podaril kipar Dolinšek. Ne Dolinšek. Dolinar. Dolinar, kipar Dolinar,
fotoklubu Ljubljana, predvojnemu fotoklubu Ljubljana. Ja, ja. Fotoklub Ljubljana ga je odkupil. Odkupil, da mogoče. Ja, ja, ja. On je šel v Beograd, ali pa tle pa... Ampak na žalost, ja, ta odkup ni bil registriran v zemljiški knjigi. Ja, ja, tako, ja. In ga kasneje nismo mogli dobiti. Se ga sam podržal. Ja. No, potem pa je bil še eden, tvoj brat se je tudi ukvarjal s fotografijo. Ja, brat se je tudi ukvarjal. Kako mu je bil je Franc? Franc. Ampak pol nekako je zbolil za sklepno revmo, zelo hudo bolan je bil. Ja. Po več mesecev v bolnici in potem je nekako se je poročenje prekinil. Ja, ja. Prvo sem mislil, da bom jaz skupno pot. Aha. Janez pa Franc. Rane smo mu rekli. Pot pa on še se poročil, ni več se zanimal za to. A kaj pa oče je imel fotoaparat? Moj oče je imel, ja. Ja, ja. On je bil tudi dobro. Ker imam majhne fotografije, imam. Aha, aha. Ja, ja. Kako sem se jokil enkrat. Kako sem se jokil, ko sem se mogel z avtom pelati pred vojno. Ja, ja. Ja, ja. No, dobar, no, kaj pa? Zdaj pa, ta fotoklub Ljubljana je pa kar nekaj časa, mogoče ne 2 let smo tam delovali, sem pa kaj, takrat smo že fotografirali nekaj, ki je bil ob žici okupirane Ljubljane, ene 2 let smo to fotografirali, pa je tudi ena razstava, ta v Jakopičevem paviljonu je bila ta razstava. No, potem pa začel, ne vem, tisti funkcionarji so pol kar nekam, nisem več dal, ne, pa vsaka stvar nekaj maksimum doseže, potem pa pade. Ja, kod to so bili še pred vojni kadri. Rastlina, ne? Pred vojni kadri, ne. Ja, pa, pa ja, po vojni še neki, ja, ja, inženir Dubejc je še bil takrat, pa, ja, pa, pa, pa Frelih, ne. Frelih, pa Peter Kocjančič, Peter Kocjančič, ne. Ja. No, in teh so odšli, potem je bilo pa, ker ta Ljubljana je shirala. Frank Rašovc je imel arhiv tam noter, tega smo potem nekaj šlo v Kranj, nekaj ga je profesor Kambič vzel, takrat pa ne vem, kam ga je dal bolj, a ga je v Kranj vrnil, ali ne. Nekaj ga je pa dobil Kerber. A je dobil ga, ja, ja, pa, ja, pa tist ga dobil najbolj šon od tam, ne. Ker Mila z Marjan s Raketan sva dala Kambiču ga. A Kambiču. Ja. No, tako je bilo zelo, jaz sem imel strašno vesele, ampak imel sem pa seveda, zaposlil sem se pa, ko sem prišel iz vojske, služen vojaška roka, sem se zaposlil na inštitutu Jožef Stefan. To je pa meni dal eno vesele, ker sem imel tam temnico. Pri svojem delu sem uporabljal temnico. Ker na inštitutu so bile tri temnice, v vsake nadstropje ena. Ampak to je bilo za naš laboratorij bila posebna temnica, kjer smo, kjer so, ena kolegica je delala analize na spektrografu in te to iskrenje na spektrografu se registrira na spektrografsko ploščo. Ja. Zato smo imeli temnico tam. No in Jožef Jaz sem si Štefanu... pridobil tam en povečevalnik in sem tam začel delati. In v Jožefu Štefanu si na inštitutu si tudi spoznal inženjer Marjana Snajpeta. Ja, takoj so se spoznala. Sem ga že prej poznal, ker je z mojim bratom so postavljali razstave in je prišel k nam domov in so se tam spoznala. In potem je prišel na Jožefa Štefana, ko je on je fizko študiral in prvo stopno je naredil potem. Je prišel potem na Štefana in potem, ker je naredil že to za kandidat mojstra,
On naredil, potem sem mu rekel, če bi prevzel fotografski laboratorij. Se pravi, Smerke je prišel na inštitut za teboj. Ja. Aha, ok. No. On je prišel tam, kot sem praktikant je bil naprej, ne, kot fizik, ne. Potem je diplomiral tam prvo stopno, ne. Potem je nekaj časa tam delal pri temu dr. Robertu Blincu v laboratoriju. Potem pa so rekli, če hoče prevzeti ta laboratorij, fotografski, ki je fotograf odšel, in je on že iz tega svojega amaterskega statusa, ne, je potem postal profesionalni fotograf. Ker pa jaz sem imel ambicije, da bi tudi večje fotografije delal, 30-40, ker te fotografije 30-40 cm so bile pa tako zvan razstavni format ali pa izvedenka iz tega formata. Seveda, to bi bilo pa težje delati, kot pa ne razglednice, ne. In sem Marjana Smerketa prosil, da me je pač uvedel v to tehniko, ne, v njegovem laboratoriju. Se pravi, ti v Šoltovi temnici nisi nikoli delal? Ne. Ali si delal na inštitutu ali pa svoj, kasneje v svoji temnici? Ja, svoj, ker ste hižo zgradil. Ja, no, kaj je pa prišel do te povezave med, kako je prišel do te povezave med fotogrupo Šolt in fotoklubom Ljubljana, je bil pa en srečen trenutek. Midva z Marjanom sva šla in rekel, pa z mano greva fotografirati v Kamnik narodne noše. Tam smo fotografirali, tam smo skakali gor pa dol, narodnih noš je bilo ogromno. Bil je pa tam tudi en mlajši fant, moški, ki je z eno veliko torbo tudi hodil okoli in fotografiral. No in nakaj smo se tam pri enem pultu skupaj znajdeli in smo začeli se sprašovati, kdo je kdo. Na, in on je pa povedal, da je tajnik fotogrupe Šolt. Tajnik. In smo rekli, Smerketa, fotoklub Ljubljana bo shiral, dajmo se skup dobiti. In nazadnje je to še predsednik fotogrupe Šolt, Karel Oskar Dolenc, prišel zraven. In smo to nekako skup združili. Mi smo imeli ta atelje, oni so imeli pa prostore, kletne prostore v študentskem naselju blok 7. Tam smo imeli sestanke, zelo živahne bilo takrat. Tam so prišli še drugi. Tone Stojko, potem Joco Žnidaršič, no Smerketa sem že omenil, potem je bil Mitja Vidmarjev, pa Janez Pukšič, Rigler, Jen Dostoviček, Rigler, Arigler, brat, Arigler brat, je tudi bil. Ja. Nekaj je, to je bilo leta 1968. To se pravi, moram povdati to. Fotogrupa Šolt je bila ustanovljena 1964. Ustanovili so jo Oskar Kale Dolenc, Joco Žnidaršič, Bark Hojnik in Stojan Kerbler. Na te razstavi, prvo razstavo, ko sem jaz enkrat bil in me kar potegnili, tam so bili fantje, so že dobre fotografije delali. No, potem je prišla ta srečno naključje, srečanja, to je bilo pa 1968. No in povej, kasnejša registracija tega kluba je bila pa malo kasneje, par let kasneje, pri notranji upravi, ne. Potem se je pa imenoval Fotogrupa Ljubljana Šolt.
v Ljubljani. Kdo sem ta dokument gledal. No, povej, kako so zgledali te sestanki na Šoltu? Kakšna je bila ta skupinska dinamika? Ja, ste imeli pa so bili še drugi, se je imel še drugih. Ja. Andrej Perko, pa... Ja. Ne moram se spomniti, predvsem še. Pa, Milan Pajk je kasneje prišel. Milan Pajk je tudi kasneje prišel, mogoče, ja. Kakšnega 73-ga moče, pa 72-ga mogoče. Ja, pa Tihomir Pinter, doktor Tihomir Pinter, je prišel tudi nekaj 72-ga. Je prišel takrat v Ljubljano. No in kako? To je bila ena velika ukrepitev. Kakšne diskusije ste imeli tako v... Ja, zelo živahne. Ne? Ja, se pravi, ne samo v tehniki, tudi v, o tem, kaj tudi je dobra fotografija. V konstrukcije fotografije, mislim, likovne. Ne? Kompozicije. Pozicije, ja. Ne konstrukcije, pozicije. V kompoziciji, ne. Pa tudi, mi smo še enega Indonezica tudi. To ga moram omeniti. Ja, ja. Joni Priono. Ja, ja. On je pa svojim potnim listom v glavnem švercal čez mejo. Aha. Razne aparate pa vse. Fotomateriali. Ja, pa material pa to. Ja, ja, ja. Ja. Fajstven ti je bil, moram reči. No, potem je pa Šolt je 70-80 leta pravzaprav vodilna skupina v Sloveniji, poleg fotokluba Maribor, no, moram, oziroma ja, Mariborskega kroga. Moram umeti, da je bilo še drugih, ampak težko se spomnim za vseh. Ne? Ja, ja, seveda. Seveda. No, polovice bo predsednik Oskar Kajo Dolenc, prvo, potem je bil Mitja Vidmar nekaj časa, nekaj let. Potem je bil pa Dobovšek, Marjan Dobovšek, predsednik kluba, to moram omeniti. Ker ta je tiste razpise vodil, pa vse te pakiranje. Ogromno fotografij smo pošiljali po celem svetu. Torej, od Hong Konga, Južne Koreje, Singapurja, celo v Hanoj smo kaj poslali, ampak ni več nazaj prišlo. Takrat je res tista razpad je bilo tega Južnega Vietnama. Ne. Pa Buenos Aires je bila zelo velika razstava. Tam sem trikrat bil uspešen, še dvakrat bi mogel biti, pa sem dobil neke nagrade, neke diplome v Ameriko, Anglijo, Belgijo, Francijo, ne, te države, Avstrijo, ne, Češko, Ilcin. Edino Sovjetsko zvezo, pa ne vem, če smo kaj pošiljali. Težava je bila s tem prispevkom. Ne. Ene razstave so bile, Stojan Kerbler nam je dal seznam, katere razstave so za stoj. K enim razstavam smo kar v tiste škatle priložili denar, seveda, ne, marke ali pa dolarje smo priložili. Enim je bilo pa, smo pa na pošti dvignili ene take, breku, kot ene bone, nekaj tako, ja. Ja. Pa so tam oni lahko dvignili ven, tako, ja. Med temi državami vzhodnimi mesti je bilo to. Drugač pa v Jugoslaviji je bilo ogromno razstav, ogromno. Pošiljali smo pa po... Torej, enkrat na teden smo na tri razstave poslali, sigurno. Nosili smo na pošto, zvečer tam, no, kaj je poštna palača, no, pri postaji tam, ne. Ja, ja. Tega smo nosili na večerno pošto. Tako se je to razvijali, so bili te fantje zelo navdušeni s tem, ne. Potem je pa prišla na moje veliko razočaranje, no, sedem mojstrov nas je postali v tej dobi, sedem mojstrov fotografije. Te naslovi so bili jugoslovanski, pa so bili še mednarodni FIA naslovi tudi. Potem pa so kar
Zdaj, polovica je bila tako že nekih reporterjev, ne? Ja. Stojko. No, to moram poudariti. V klubu so bili ali študentje, ali pa drugih poklicov. Ne? Ker je to bil hobi, ne? Ja. Ne? Ali vseh mogoče poklicov. No, ampak iz Šolta je pravzaprav išla prva povojna generacija teh fotografov, ki niso bili izučeni po delavniški ja, tako, liniji, ja. Da, ja. Ampak tako rekoč ja, pravi, ali so bili študentje, ne? Ja, ja, ja. S tem veselom, ne? Bili smo pa vse, ne? Od žrevovodje do doktorja Pintarja, ne? Doktorja ja, ja. Znanosti, ne? Mislim, veste kaj, to ni bil problem, kaj si, kdo si, važno je, da si pač ja. Dobre fotografije prinesel, ne? Ja, ja. Uh-huh. In seveda, eni so se obdržali, eni so pa odpadli. Ogromno jih je odpadlo, ne, ko so začeli, ali študentje so diplomirali, pa so šli, ne, uh-huh. ali pa niso prenesli tega glomaznega pošiljena po celem svetu, da zdubo tiste točke, gotove točke, da se lahko pol kandidiral v Beogradu, ne, v Beogradu za te naslove. Kaj pa misliš, da je povzročilo v bistvu postopno razformiranje Šolta, ja. Pravzaprav, oziroma oslabljenje Šolta? Jaz sem bil vključen, sem ta zan zaklenil tam. Ja. Oskar Kare Dolence pa še odnesel hteb tiste fotografije, ja. Ne, to ja. Je on tam kot ta zan. Kaj je bilo? Zdaj, teh so mojstri rata, ne, so šli, Stojko je bil pri mladini, Stoviček je šel v Hjani, ne, Smrkej bo tako na inštitutu, ja. Oskar je šel tudi k tehniki, ne. Ja, STT. STT tehnika, ne. Ja. Tam so se profesionalizirali, ne. Profesionalizirali. Drugi so pa prišli, pa so nekako takrat niso več videli v tem, da bi se dajali, da bi se pošiljali po vsem svetu. Seveda, to je bilo vse, dosti denarja je bilo to, ne? Ja, ja, za to. Poštnina. No, suma sumarom je bilo to kar veliko denarja, ne? Če se ne 10 let pošiljalo okoli, ne? No in, da si dubil te tako zvaje, priznanja pa točke, da smo lahko ja. Kandidiral v Beogradu. No in eni so pa šli pol tudi zaradi tega, jih je pa DLOS, ja. Društvo oblikovalcev Slovenije, jih je privabilo to. Ja, ja. Uh-huh. In so šli in potem, ni bilo še ne dva sta bila, potem nekaj časa tam motovila, se bi to počas razpadlo. Ni bilo tega interesa več, da bi se za te naslove borili. Ne? Recimo Pajk ja. Je šel v modno, ne? Drugi pa tudi niso se več potem dajali. Ari Gler je tudi bil zelo dober fotograf, pa se ni zato dajal, da bi šel. Ja, ja. Kasneje je šel za reporterja, kasneje pa samostojen fotograf ratov. Ne? Ja, ja. A možnosti za samostojno razstavljanje, se pravi izven teh natečajev ljubiteljske fotografije, pa ni bilo? Ja, imeli smo možnosti. Ste? In čakaj, imeli smo možnost v domu tehničnih šol, je bil en vzgojitelj, moram ga podati, Lojze Pajk se je pisal. Uh-huh. Lojze Pajk, tam je bil zelo vesel, če smo tam v tem domu razstavljali, kot neki, oni so imeli tudi svoj fotoklub, ampak kot nekaj več smo mi prišli z tem večjim fotografijam, ne, pod steklo in smo tam razstavljali, ne. Meni si so skoraj vsi razstavljali tam. Za Stojko ta vem, pa za mene, pa še mogoče Vidmar, Mitja Vidmarjev, pa še dojdu tam. On, tam so imeli na dvorano, ne, in so imeli panoje, ne, in smo to razstavljali. Potem je pa prišlo leto 1972,
smo rekli, da moramo pa že eno veliko razstavo narediti. Ta naš fotogrupa grupa, Šolt. Fotogrupa Šolt. Ljubljana Šolt. Ja. In smo v Arkadah naredili to veliko razstavo, večje fotografije, mislim, da so bili formati, da so bili 50, 60, ja, tako je tako. Ja, ja, kar velike fotografije no, so bilo zatišče. In za čuda, obisk je bil ogromen, menda je bil okoli 5000 obiskovalcev. Mm-hmm. To je za Ljubljano bilo takrat enkratno. Pa so bile te razstave vse mogoče. No, vse, vsak je zase si kje prekomandiral kakšno mesto za razstavljanje. Tako da so... Ja, mi smo še te v španskih borcih, tam tudi nekaj bilo, ne, pol kasnej. Ja, no, vse po, to sem mislil, no. To sem mislil, to sem tudi kasneje. Čakaj, še to. Ja, zelo velik, dobili smo tudi nagrade, velik po Jugoslaviji. Ja, ja. Smo bili na... No, jaz ne umenem, jaz... Kerner je bil skoraj zmeri prv, ne, pa on je bil skluba. Ampak Pinter je bil zelo velik, ali bil drug, ali tret. Jaz se spomnim, da sem imel nedvakrat tam... Sem imel sedmo mesto, nekaj takega. Tam nekje sem imel, no, po razstavljavski liniji. Ja. Drugi pa tudi tam sem imel, do 10. mesta smo zmerjene trije bili v Jugoslaviji. Torej še v dveh skupinah si bil, ne? V dveh fotoklubih. Ja. Fotoklub Autocommerz Canon in fotoskupina Moste. Ja, prva je bila fotoskupina Moste. A prva je bila fotoskupina Moste. Prijatelj Jože Vrč, ja. Pokojni, je rekel, Janez, jaz sem takrat nekaj tavil, ne, ni bilo mene take stvari več. Uh-huh. V študentskem naselju je propadlo, to je propadlo. Vsak so šli po svoje. Zbravo, osamosvojitev je bila ena taka meja, ne? Ja. Konc Šolta in praznina potem zatem, ja, ne? Tako je, 90-ih letih. Ja. Ja. V Mostah so imeli fotoskupino Moste. Ja. Moste. Tam so se pa tudi... Pinter je tam vodil nekaj. Mm-hmm. Vodil tam... Ker je tukaj propadal, sem pa tam, ne? On je doma bil tam, v Mostah, ne? Ja, ja. Pa vrčil Jože. Po je bil... Dušan Jež. Dušan Jež, ja. Je bil, mislim, da je bil predsednik to. Danilo Jakovčič. Danilo Jakovčič. Potem je bil še Mile Steinbuch. Ja. Mile Steinbuch. Po je bil Marjan Obratanc, je bil čak okol, pa ti se pisal, je pokojni. Marjan Obratanc, Smrketa Bratanc. Hvastja, mogoče? Hvastja, ja. Ja. Hvastja. Antonio Živković. Antonio Živković je to tam začel? Ja, tudi začel. Res, res. Tako? Zdaj sem še kakšnega spomnil. No, tam sem imel pa tudi temnico, pa malega prostora kot atelje, ker lepo so tam delali te kvantje, ne. Razstave so bile pa v domu španskih borcev, je bilo par razstav tam. Ja, ja. Potem je pa prišla osamosvojitev, so nas prišli, privatiziran blok, pa so nas ven vrgali. A, tako? Ja. Enostavno smo spokali. Aha, se pravi, potem je pa prišel fotoklub Ken. Potem je pa Oskar Karel Dolenc nekaj organiziral, pa ta trgovina Canon, ne? Ja. In tiha je. So organizirali fotoklub Canon. Ja, Matjaž Intihar. Matjaž Intihar, ja. On je bil poklicni reprofotograf. Ne? Ja, to je bil, on je tam bil en komija, kaj je bil tam prekenano. A, tako. Tudi ja, ne vem, kaj je bil prej to. No, in smo imeli vseh mogočih prostorih. Pa v Korabaru dole smo imeli. Ja, je rekel, priti meni, no, priti nam, da nas bo več, ne. Tam je bilo pa en kup enih fotografov, še celo še žane so gor hodili.
Zato, ker so imeli Canon aparate. A, tako. Te so se zbirali tam, ker so imeli Canonove aparate, pa so tudi kaj kupili pri tem in tiharju. Ne? Kakšen popust je prekomandiral. Ne? Tudi, ne? To je Oskar organiziral, glavno. Pa da si bilo kar velik tam. Pa so se pa tam tudi usipali. Pa smo imeli po Ljubljani, na nekaj štirih mestih smo se selili. Tam, kaj boš servis smo bili. Pa smo bili v stavbi SCT-a. Pa smo bili v šoli v Jaršah. Tako smo se preganjali tam okoljno, nazadnje. Nazadnje smo rekli, kaj pa, če bi mi spet nazaj fotoklub Ljubljana naredili. Se bi vsaj po svetu vedeli, odkot smo. No in potem se je rodila ta misel, fotoklub Ljubljana. Ne vem, kdo je predlagal, ali tri, jaz smo predlagali to. Oskar, vem, da je bil pa Tihomir, pa jaz. In potem smo pa začeli spet na novo graditi fotoklub Ljubljana. In danes je kar uspešen. Je precej članov je, imamo svojo galerijo. A ja, nazaj smo prišli v študentska organizacija Šolt, nam je omogočila, da smo prišli spet nazaj v blok 7, ne, blok 7, in so tam nam financirali eno malo galerijo v kletnih hodnikih. In tam vsak mesec menamo kolekcijo. Se pravi, kjer je štartu šol, tam je tudi zdaj prišel nazaj. Ne? Ja. Tja je tudi prišel. Smo pa v zuni, nimamo več prostora tam. Sedmo se vse posod tako, no. Kamer dirigirajo, da lahko gremo. Ne. No, pa če svojega prostora pa nimamo še, nažalost. Nažalost, nimamo svojih prostorov, tako kot imajo drugi fotoklubi, recimo v Mariboru, v Kranju sem videl, imajo krasne prostore. No, pa če grejo zdaj še malo k tvoji fotografiji. No, to ne bi bil tak eno moje romanje čez te fotoklube. Ja, ja. Če grejo zdaj še malo k tvoji fotografiji. Jaz recimo imam tako fotografe, tako za svojo osebno rabo, malo razdeljene na figuralike, na krajinarje, na fotografe, ki slikajo v glavnem predmete, potem na fotoreporterje in na eksperimentalne fotografe. Recimo, kje se ti najbolj vidiš? Kot figuralik ali kot krajinar? Jaz pokor tvoje... Zelo rad sem bil krajinar, ker sem veliko hodil po planinah okoli. Jaz sem pa tudi bil kot reporter, pravzaprav. Samo, ja, to je bil moj hobi, ne. So bile te prireditve v Ljubljani, si pač slikal, ne. Takrat si lahko stare ljudi, mlade, otroke, kjer ga shodil, se lahko takrat slikal. Pred osamosvojitvijo. Zdaj ne moreš več, ne veš več. Do te bo čofilo. Takrat si je to lahko fotografirali. Pa smo na Rožniku slikali tam, vse mogoče ljudi. Pa ni meneč hotel. No, ampak kakšne tako portrete pa to, si pa že mogel navezati nek stik s portretom? Ja, seveda, ja. Kako si pa to naredil? Tismo ne sem plačal liter vina. Veš, kaj da bil? En starček, ki je bil takrat, koliko je bilo, par tolarjev je bilo, nekoga, ali dinarjev še takrat. Ja. Drug pa ne, drug pa nisem, ne. Nisi imel teh težav s komunikacijo? Ni, taj je v tej sem plačal. Nisi imel teh težav s komunikacijo, fotografijo? Ne, ker nisem toliko velik slikal, ne, jaz sem. Mislim, tiste kmečke ošce ti je bilo, tale Vizjakova, ne, je bilo v galeriji. Ona je bila iz Romanja na Rakovniku, tam ni ben se načne rekel, ne. Enkrat me je fajmo što nekaj tam sekiral. Ker sem hotel objektivo, ne, veš, pa to je že prez drugač gledal, kot pa da imaš en mehen aparatek tam, so ja. Ljudje imeli, ne. Ja, ja, ja. Pa me je en drug fajmo što bo in bom potegnil. Me je poznal. A ja, ga je poznal. Ja. Aha, se pravi, malo sem pa tjaste se pa tudi... Je, pa to zelo, zelo...
to romanje, kot na Rožniku ta veselica, ne, zelo bogato z motivi bilo. Ne. Lahko si res ene dobre motive naredil. Tam so bili veseljaki na Rožniku, ne, so se veselili, prečevali, pa tako. Slašal malo gor. Na, te, na Rakovniku so pa romari bili, ne, molitev pa resnost. Ne. Pol je bilo pa še ena taka prireditev, ta tombola v Stožicah. Ja, to pa, ja, tu Stožice. To pa je bila enkrat, to pa ni bila tradicionalna, ne? Mislim, da je bilo na vsake dve leta nekaj tam. A ja, je bilo. Ja, ja, to so imeli, ja. Ja, ker na tomboli so ti organizatori nekaj zaslužili, ne? Ja, ja. Tam je pol Ljubljane, je prišlo kaj gor, ne? Severne Ljubljane, ja. Ja, ga pa. Se imam tam ene fotografije, tiste, tisti robovi hipodroma so bili polni ljudi, ne, tam na južni, tam, kjer je bila tribuna, ne. Ja, ja. Pa konjske dirke so bile, ne. Večkrat na leto so bile konjske dirke. Jaz sem to obiskal tudi. Se je tudi nekaj, mislim, da je tam nekaj. V Nisovi najbolj. Ne, ja, se, ja. Ene, dve, tri so mi zelo se posrečile, no, tako. Ker konjske dirke je težko slikati, da boš nekaj, nekaj posebnega. Naredil, to, to tako hitro meni gre. Ja, ja. Ali pa tist, ki je verziran, no. Ma danes ima drugače aparate, predstav pa, pa je bil 10 vseka. Ja, ja, ja. Takrat pa napenat mogel, pa to. Ja, ja. Ampak šport si tudi sliko rad, ne? Tudi, jaz sem rad šel, ja. Na ragbi sem šel, kad so v snegu, se tolkel v snegu, 10 centimetrov snega je bilo. Italijani so bili. Pa tale atlet, ta kros, ki je bil, ne, tek. To, to se, se gibali, ne. Je bilo, so bili tako taki posebni posnetki so lahko rada. Pa, pa to sem fotografiral tudi ži, ob žici Ljubljane, ne. Pohod. Tiste pohotja, ampak nisem mogel, ne vem koliko nisem, takrat sem že bolj težko hodil. Ampak to, kar se dogaja tle, okoli kongresnega trga je bilo zelo zanimivo, ne. Tako so tiste čelade nastale, ne, ne, take posebne, ne. Se pravi, če bi na eno stran postavili Kerber, recimo, ki je slikal veliko na podeželju, predvsem tam, in na drugo stran tebe, ti si bil pravzaprav bolj mestni fotograf. Ja, se si bil v mestu rojen, pa nastavljal ja, v mestu. Ja. Ne. Bil sem pa kot v Halozah z prijateljem s Marketom in sem naredil na serijo. Je v serijo tako kerblesko. Ja, ja, ja. Ne, se se spomniš, ne? Ja, ja, ja. En, en fantek, ja, ja. En kos kruha je, pa en, ena mama, oce, krave, ena hiša. Eno hišo sem še najdel, ki je bila, bila slamnata streha. Takrat že ni bilo več, jaz sem bil, že vse to vse mi šlo. V Kerblevem času je bilo zelo veliko tega ikonografije, ne? Pa tega pol pa ni bilo več. Takrat. Mi je bila pa zelo všeč njegova fotografija, moram reči. Zelo všeč. On je, je vplival njegov način ja, delno razumevanja. Že, ja, delno že, ker je ker sem jaz tako tudi zainteresiran, da en, en del slovenskega življa predstaviš preko fotografije. Tudi delo je tudi Josov vplivo, ki je bil že, takrat že kar reporter, že kar orih reporter. Ne? Ja, ja. Veš, ti spogled malo širokokotne objektive, pa malo od spodi, pa to, ne. To, to ti bolj v glavo pride, pa jaz tako naredil, če prideš do takega motiva. Ne? Dvač no, po krajino sem pa jaz. Če grejo nazaj k krajini. Ja, ja, to sem pa jaz. To si tudi veliko sliko, ampak izga. Ne prav, prav visoko gorje. Ne, bolj ne. Sredo gorje, ne? Ja. Sredo gorje, ja. Ja, ja. Ja, imam en jalost, imam tako v grobno zrno. Pa tizga sem nekdi enkrat posnjel. Pa v Bohinjskem kotu si veliko sliko? Sem, imam eno serijo Bohinjsk, okoli Bohinjska jezera, ampak kaj posebnega pa nisem tam posnel. No, barno sem, diapozitivo.
Ja. Te diapozitivom imamo par kišne. Pa to nisem nikoli veljavljal, ki tako debarne slike delal. Diapozitivo tudi nisi pošiljil na... Ja, sem. Si pošiljil na tečaje. Še so, imeli smo dve razstavi 6x6 formata, in sicer eno leto na Jesenicah, eno leto v Radolci. Uh-huh. Takrat so te Gorenci so veliko slika takrat na 6x6 format. Uh-huh, uh-huh. So švercal aparate Hasselblad iz črv, pa tede, ja. Z Avstrije. Z Avstrije, ja. Ja, ja. In so potem hoteli imeti to razstavo takrat, ne. Narcise so slikali, pa ne, kaj se zelo. No, od Krajine si pa potem prišel tudi v industrijsko krajino, ne. Ja. To je bil pa tudi eno posebno področje. Te Jesenice so se podirale. Spravo, železarne Jesenice. Železarne Jesenice. Jaz vsoh nisem takrat zasledil. Ne. Zanimivo, da Jeseničani nisem pa praktično nič posnel tega. A so posnel, so. Ja, nekaj so, ampak jaz nisem čudil tega. Ne, to te ti arhivi. Jaz sem že rad bil na teh razstavah, doskrat na Jesenicah. Imeli so ogromen rost, da bi pa tam videl, kako plavže demontirajo, pa to pa nisem videl, mogoče so, da je muzej ali pa te dokumentacija obstaja v Gornjesavskem muzeju. Ja. Ampak da bi kaj take, rekel, fotografske vragolije dela na teh posnetkih, pa ni bilo. To pa nima. Jaz sem pol, ta zadnji moment sem zvedel, da podelajo še aglomeracijo, in sem naprosil sinova, da so me vozila kaj gor. Prav dolgočasno sem se. Jaz pa leto sem pa kaj 6x6 formatov. Mm-hmm. Sem fotografiral z tem ruskim... Kijevom? Ne, z Pentagon Six, ampak ja. Objektiv je pa ta bil ribje oko, ta veliko, težko. Ja, ja. Pa z Leica formatom sem slikal. Vse je barno in kar je bilo barnega, pa črno-belo, ampak več je bilo črno-belega. To sem posnel s tistim dimnikom betonskim, ki piše danes samo Hervis, ali kaj piše gore, reklama je, ena rdeča reklama. Ko sem to posnemal, mene parka sem šel, in je nastala taka serija teh stavb propadajočih. Pa sem pa nekaj hotel narediti, da bo tako zgleda, kot da je to on tak propad. A veš, če ti tam slikaš nekaj en potres, je vse tako interesno. A ne, to ne. Mm-hmm. En propad te dobe, ne. Takrat železarske, ne. Ja. Se to ni bilo samo pri nas, to je tudi Italije propadalo. Uh-huh. Pa. V vzhodni Nemčiji, tam so ne vem koliko zaprli teh tovarn, železarn. Ja, to je šlo vse na Kitajsko. Ja, radijo, tako je šlo. Potem so pa Kitajci začeli delati šine. No, in... Pa sem rekel, kako bi to bolj dramatično naredil. Sem pa poslikal eno cisterno, ki je bila znetana, ne, skupaj, ne, uh-huh. S temi... Zakovicami. Kaj? Zakovicami. Zakovicami, ja. Zakovicami. Ti sem posnel, pa tiste škorje, tiste barve, se je tako lušila, pa to, ne. Ti sem rekel, to bom pa dal jaz za osnovo. In sem potem naredil sendviče, tiste stavbe, ki se skrpletijo zaradi ribega, za posnetkov z ribim očesom. Ja, ja, ja. Ne, če z ribim očesom od spodi gor poslamaš, to se skrpleti. Ne? In sem to naredil na tako serijo in je bila zelo uspešna. Uh-huh. Fotografsko zelo uspešna za te razstave. Ne? Za eno dokumentacijo tam v muzeju, najbrž ni tisto. In sem dosti se razstavljal.
Potem pa še enkrat sem pa, jaz sem imel težave z kolki, kasneje še s kolenom, ne, obima. In sem hodil na polikliniko, na to občasno fotografiranje za tisto ugotavljali, koliko imam še hrustanca. Pri dr. Polovčiču sem hodil, to je znam zdravnik bil. Tale, dokumentarška kolena je zdravo, specialist. No in potem sem pa šel tam iz poliklinike, pa sem rekel, tam, ko vam pa polijo to belgijsko kasarno, ko pa dela počnejo te, ki stalno neki, ki je gud prišel z buldožerem, pa je poliral tiste hiše, Vidmar, ko se je pisal že. En, ki je bil za komunalo, to je ki je bil strgar takrat. Župan. Ne, ni bil župan Vidmar, ampak strgar je bil župan. A ja, strgar je bil župan, ja. Se je rekel, pa hodiča te ljudje delajo, kaj je tak cirkus, po časopisek, pa vse to, ne. Sem mislil, da tam imajo nekaj, tiste grafito imajo, pa nič tako ni, ne. Pa neke prireditve, pa to, to, kar sem, ko bi glede šlišel. Pa pa grem tam skozi tisto belgijsko kasarno skozi, pa prijem na ta prostor. Sem rekel, no, barne posledke, posod nekaj išemo, pa nekaj rošče, slikamo pa nekaj, kaj sem, kaj sem, vozimo nekam okoli, sem rekel, se je sred Ljubljane za fotografirati barno ogromen, ne. Potem sem pa začel 2001, pa sem 20 let sem fotografiral to Metelkovo. Oži prostor Metelkove. Večinoma na barne diapozitive. Barne, ja, z diapozitivom, imam pa tudi nekaj črnega, ne, par filmov. Pa še po fotografiji sem nekaj naredil. Pa tako, da sem pol, ne vem, kjerega leta je to bilo, postavil v Cankarjevem domu, v, tam v hodniku, tudi smo svodi, veliko razstavo, 50 fotografij, grafitov formata 50x50. Zelo uspešno je takrat to bilo. Ta razstava je bila zelo uspešna, čeprav so že neke grafite prej imeli. In sicer tale slikar Maribor je bil, no, ki je umrl. Jeraj. Ja, ki je bil prišeljno razum. Jeraj je že imel takrat mal tam po Mariboru. Pa še en, ne vem. Dušan Ješ je tudi fotografija. Ja, ne, ja. No, jaz sem se ugradil samo na, na ta prostor, te vojašnice. Ja, ja. Ja. Drugi grafiti mi nikoli niso zanimali. Vsem, ker sem ga posnel, ampak ni bilo te kolekcije. Lado Jakša je naredil pa projekcijo, diapozitivo, ja. Lajka formata, ne. Pa je bilo takrat skoraj 100 ljudi prišlo. No. Tisti dvorani tam zraven, popolnoma na vas je bila. Tako, tista projekcija, ampak se je eno drugo gledo. Ja, ja, s prelivom. Ja, prelivom, ja. Prelivom, ja. Je bilo zelo uspešno takrat. Gospoda Lina Pirna to je bila zelo zadovoljna, da je tisto razstavo imela. Ker so vsi sprašvali, ja, kdo pa je to sliko, pa na enega starega možakarja pokazalo. Jaz sem bil takrat 70 let star, no. To bo zdaj 15 let bo pritegno. 70 let sem že bil takrat star. Se pa bena tega ne pokazala, tam smo vsi ne bili gledali, da ta možakar tam po Metelkovi hodil kot. Se pravi, hranil si živ stik s svojim mestom? Ja. 50 let, ja. 60 let? Ja. Tako rekaš. 50 let. Ja. Pa te kmečke ovce ti se slikal, pa rožnik, pa tam, pa. Praktično sem razmeri aparat sabo. Če se mi je kaj pojavilo, pa sem ben vzel pa sliko. In tako fotograf, tak fotograf, tako, bi rekel, mestni. Če imaš ljubezen do fotografije, praktično, kam greš, greš, moraš imeti en aparat in si se svoje velike zbirke, če si str. Saj taga za v žep.
še en velik del fotografije moje gre solinam, sečoveljskim solinam. En velik delež. Tam sem šla pa z Marjano Smerketom enkrat. Je rekel, Marjan, posluš, pa jo malo tam na soline, da bo videla, kaj tam je, ne, te stavbe. Ker so že Janez Smarenčič je prav dobre slike naredil od tam, že predspovojni, ne, tam nekje 56. leta, takrat so že delovale, še so na veliko so na obeh teh solinah, ne, ne, ena Fontanija, ena pa še ena se pa drugače imenuje. No. Potem pa tudi drugi avtori. Pfeiffer, ja, Pfeiffer je bil, ne. Pfeiffer je bil, mislim, ta prvo in tudi eno knjigo izdal. Pfeifferjeve fotografije se nahajajo v moderni galeriji. Žena Pfeifferjeva je to podarila moderni galeriji. Izredne fotografije so bile. Veš, na velikem tudi formatu. Velike, ja. Počas narejene, ne, tako. Ja. Zadnjak, to je bila ena prvih knjig. To mi je zelo privlačil, ta motiv, ta pokrajinski motiv, potem pa te serije, teh hiš, ob teh kanalih, pa kanali, pa tisti polja, ne, tam se nekje čist drugače svetlobe ujemajo, ne, pa tako, ne. No, jaz sem kar nekaj dobrih fotografij naredil. Trenutno se zanimajo eni mlajši, da bi v tistih njihovih, tam imajo ene muzejske hiše, so obnovili, ne, da bi tam razstavili neke 15 fotografije. In te fotografije so pa iz, v glavnem so iz 74. leta, 75. to se pravi, da so danes že 45 let, ne, narodov. Je že pol, teh hiš je že pol razsutek, ne. Ja, ja. In bojo neko primerjavo delali med takrasnim stanjem pa tem, ne. Imajo točno lokacijo hiše, imajo to fotografijo, pa tist, kar je danes, ne. Pa to primerjajo lahko. No, to je bila velika ljubezen moja. Potem so s Marjanom tu šla gor na vrh, na hrvaško stran. In sem z vrha dol to posnela tudi. Pa še jaz sem šel pol doskrat tam, no. Pa tudi tako sem je zgodil, da je bil tako zanačurek vreme, da ni bilo vreden tam svoh let. Neverjetno je to ob tem primorju. Krasno vreme je vse, pa ni za fotografirati. Najboljše je v jesenski svetlobi, ne. Tam oktobrski svetlobi, to je najlepše fotografije. Ker te hiše neko senco mečejo, ja, ja. In en poudarek na teh črninah je velik, ne. Pa ni tiste soparice, ja, ne. Ob nekem mrčnem vremenu tam je pa ne moš nač fotografirati, ja. Tako da še danes fotografiram to. Če vtegnem, mislim, če me dopele dol, no. Torej, kaj te pa ni preveč zanimalo? Predmeti, tihožitja, take stvari v ateljeju. Tudi na rošče sem slikal, to sem vse slikal. No, ampak v ateljeju pa ne, ne? Ne, ne. V ateljeju pa ne, ne? Žal mi je, da nisem akta fotografiral. Ampak moji kolegi tam iz Fotokluba Ljubljane so veliko akta slikali, veliko. V Železniškem muzeju, pa v Kamenski Bistrci, pa v tistem stolpu tam dol, ali tam na Dolenjskem, od Žužemberka, no, tista, ta druga graščina, no, ki je se požgal. Tam je soteska. Stolp. Kaj? Soteska. Ja, ja, grad tam soteska. Je stolp, je, ne, v tistem stolpu zaslika. A ja, hudičev stolp, ja, hudičev turen, ja, ja. To mi je pa žal, da nisem akta fotografiral. Ker jaz sem uporabil en poseben film, to je bil
Kodak 4X, to je poseben filmarski film, s katerim si lahko naredil tisto grobo zrno, kjer bomo nekaj videli na fotografijah, bomo to videli, tisto zrno. Ja, tisti tam je striček je že, ne? Ne, ta le je, ja, ta možakar je, ja. Ta možakar je, ja, na, s takom filmom naredil. To je bilo poseben način razvijanja, močno razvijanje, močni razvijalci, alkalni. Se pravi, kot kemiko ti fotokemija ni delala težav? Pa niti nisem se poglabljal v to fotokemijo, ne. A, to pa ne. Ja. Je pa bil v našem inštitutu Peter Ajdič, taj pa predavostvo, ne, pa dve knjige napisal. Ja. Ja. On je v srednjem nadstropju bil. Aha. Na vrhu je bil Marjan Smrke, laboratorij imel, vmes je bil Peter Ajdič, on je fotografiral, tam smo naparjevali, a veš, a veš, zdaj, razne, to se, v vakumu se je to naparjevali. Iz tega je pa vratil te svedri, ki mi še so zlati. A veš, nitratam se zapeljala to, ja, nekrat. Ja. A veš, so tak, kot da bi zlati svedri, ampak znate vi, ne? No, ne? To zdaj, to so takrat poskušali, to. Pa mi v kleti, ki smo bili spektroskopiji, ne? Kleti je pa zato dobra za te aparate, ker je konstantna temperatura v kleti, ne? Uh-huh. A ja. Ja. Se pravi, tehnologija zahtevala. Tako, Francozi tako. Imajo v Maginotovi liniji glavne laboratorije. Ja, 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 ja. Ja. Uh-huh. Zato jim služ. Ja, tako. Mislim, da sva obdelala dejansko vsa področja. A sem še kaj pozdravila? Se pravi, žanr, neko, bi rekel, mestno fotografijo, cestno fotografijo, kot se reče. Potem pokrajino, tudi eksperiment, dotaknila so se barvne fotografije, predvsem torej teh Metelkove, grafitov z Metelkove, torej 40-50 let dela fotografije s fotografijo in okrog 30 tisoč posnetkov, so rekla zanč, približno, ne? Čez 30 tisoč posnetkov in okrog 1500, 2000 fotografij, izdelanih fotografij. Diapozitive nisva štela, vem, ko so delala na monografiji, ampak grejo seveda tudi v tisoče. To je življenjski opus enega ljubiteljskega fotografa v Sloveniji. Če doživiš 80 let, pa lahko rečeš, da imaš tako. Ker bi to moj hobi, ne? Ja. Jaz sem svojo drugo službo imel. Če doživiš čez 80 let, pa lahko rečeš, da imaš tako.